cenjeni obiskovalci. Prav lepo pozdravljeni na 19. tradicionalni glasbeni prireditvi Globoko poje, ki jo v sodelovanju prirejata Kulturno društvo Globoko in Osnovna šola Globoko. Letos imamo prireditev v mesecu maju. To je zelo romantičen mesec in prepričana sem, da vam prinaša veselje, saj je to mesec, ki je poln sonca. Danes je res pokazalo sonce svojo moč. V tem času je narava že popolnoma prebujena, vse je v bujni rasti, drevesa zelenijo in travniki so prekriti z lepim in dišečim pisanim cvetkom. Pričnejo se glavno opravila na poljih, vrtovih, sadovnjakih, vinogradih, v zraku diši pokošena trava. Se na prireditvi Globoko poje na odru Prosvetnega doma zvrstijo pevske zasedbe, ki živijo z glasbo in petjem. Nekateri se z glasbo ukvarjajo profesionalno, drugi ljubiteljsko. Nekateri že dalj časa, nekateri pa s prvimi notami. Vsako leto se predstavijo tudi šolski zbori in pevci iz našega vrtca. Nastop je za pevce dogodek, ko pokažejo rezultate svojega dela, ko podelijo čustveno energijo z obiskovalci, poslušalci, ko lahko izrazijo s pesmijo svoje razmišljanje o svetu in še bi lahko naštevala. Bodo predstavili pevci iz Globokega. Njihov zborovodja je Franc Kene. Pevci iz Globokega bodo peli o soncu in o mladosti. Sonce Opogumimo jih s spodbudnim aplavzom. Dogodek. Zbrati morajo veliko poguma in pokazati svojo zbranost že v tako mladih letih. Pa še mamico in atija in še koga morajo vmes pozdraviti. Nastop pred občinstvom je zanje velik izziv.
Zapeli nam bodo pesmico o lisici in še drugo o čuku. Veliko jih je, kar dokazuje, da je lovstvo globoko zakoreninjeno v identiteti človeka. Pa bom izpostavila nekatere. Kakršen lovec, takšen pes. Pomeni, da se trud, vzgoja in značaj gospodarja neposredno zrcalijo v njegovem pasjem pomočniku. In krasen res je gost, frči tam ptice skrajja v kraj in hvalijo svoj gost. Studeneci starinki mi vršilja v temni gost. Pod drevju listje vmes šumi vrši brez gost. Oj, ptičji glas, oj, šum vode in tvoj šepet o gost. To dviga lovčevo srce, da ljubi tebe gost. Tra-ra, Lotili so se hlač. Okoli
hlač imamo veliko različnih rekov, naprimer nositi hlače, pomenu imeti glavno besedo, izprašiti nekomu hlače, da nekoga fizično kaznujemo ali premagamo v igri oziroma v nekem dvoboju. Lahko se pa tudi komu hlače tresejo, da ga je nečesa strah. Naši mladi pevci strahu ne bodo pokazali. Kaj je to, kar z mano hodi, in me snema moj korak, pa me vse kot pošobira, naj hiti kot brzi vlak. Od jutra govanje skoči in prestopim šolski prag, ves čas z mano vam igrajo, vse dokler ne padem mrak. To so moje hlače, hlače hramudrače, pred menoj opletajo, za menoj pometajo. To so moje hlače, hlače hramudrače, pred menoj opletajo, za menoj pometajo. Ko me je včeraj popadel, ter ti kužalo v podlag in ti strgal na kolenu, smisel stranih v dlanah. Teta je luknjo zašila, da mi stisnila skotar, takšnih hlač tako trpežnih, saj nič ne premore vsak. Ko ta pozdravlja, je pregovor, ki poudari, da samo z delom na zemlji pridelamo hrano, kar je ključno za naše preživetje. In še en pregovor poudari isto. Bolje je en dan delati, kot 10 dni beračiti. No, in tukaj imamo še mravljo, ki velja v slovenskih basnih za marljivo in pridno delavko. Znan je pregovor, majhna kakor mravlja, a močna kakor lev. Prepričana sem, da poznate kakšno takšno osebo, ki kljub majhnosti pokaže veliko moč. Zbor se bo predstavil s pesmijo, ki odraža sprejemanje drug drugega, strpnost in medsebojno podporo. Različnost nas bogati in ista usoda nas povezuje. Skupaj zmoremo več.
To dokazuje tudi bogatstvo pregovorov in rekov. V slogi je moč, več glav, več ve. Ena roka umije drugo, obe pa obraz. Kdor ima dobre sosede, ima miren spanec, se to sliši v mladih glasovih. We all feel hunger.